da se v letošnjem letu zemljišča za gradno stavb ne obdavčijo oziroma ne izvede obdavčitev po bistveno seveda višjih stopnjah, zaradi v bistvu tega, ker občine niso pravočasno pripravile kvalitetnih podatkov. Ta podatek, ki se nanaša na zemljišča za gradno stavb, namreč pomeni, da vemo, o čem govorimo. Že sicer so določene vrednosti stavbnih zemljišč. To bo gospod Kubic lahko še podrobne, ki je več o tem povedal, ampak zemljišča za gradno stavb so pa seveda tista, na katerih vi lahko jutri pridobite gradbeno dovoljenje. To pomeni, da je sprejet prostorski akt in da je zemljišče komunalno opremljeno. Ne? Občine, seveda so zdaj, ko so dajale podatke na geodetsko pravo, tam noter je bilo vse sorte. In seveda, kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da zaradi tega novega podatka, ki ga je občina poslala gor, je v hipu se spremenil premoženski položaj tistega lastnika in ljudje so začeli zgubljati otroške dodatke, štipendije in tako dalje, ker se je premoženski položaj spremenil. A je bil pa ta podatek točen? A je bilo to res zemljišče za gradno stavb? In tako naprej, to je bilo podprto vprašanje in ljudje so seveda potem začeli tudi na občine se pritoževati. Tudi sam postopek ni bil dovolj jasno določen in spremenjeni zakon o množičnem vrednotenju zdaj namreč določa prvič, da mora občina javno objaviti te podatke. In mislim, da bo prišlo še do dodatnega popravka, da bo vsak tisti, ki je lastnik takega zemljišča, imel pravico ugovora. To je zelo pomembno, zato da se bo ta podatek stabiliziral in da bo ta podatek točen. To je prvo razredno vprašanje. Ker občine so namerno dvigovale v bistvu. Lejte, dogajalo se je oboje. Namreč mi smo imeli še, decembra mesec je bil tak položaj, da je recimo ena največjih občin v Sloveniji, ne, recimo imela 4 zazidljiva zemljišča oziroma zemljišča za gradno stavb, neka druga manjša obrobna občina pa 4000. Diskrepanca je bila popolnoma očitna in je bilo očitno, da na tem področju morate tudi računati 211 občin. Težko je pričakovati, da bi 211 občin lahko same kvalitetno znale dejansko predeliti, pa tudi smernice navodil ni bilo v zadostni meri danih tudi z državne ravni, tako da so se občine znašle sedaj v položaju, da je treba na brzino nekaj narediti. Res pa je, da so občine imele to nalogo že pred 7 leti in takrat, če se ne motim, me lahko gospod Kupic korigira, je 16 občin dalo te podatke. Manjše število občin. Potem se pa ta številka zdaj dvignila 10. januarja, je pa bilo, če se ne motim, 186 občin, ki je odreagiralo. Ampak o kvaliteti teh podatkov, kaj je bilo dano noter, to pa je seveda popolnoma druga zgodba. Upor ljudi je bil silovit, ne? To je šlo za tako radikalno spremembo, kjer je posledica, ki se imenuje davek na nepremičnine, lahko celo relativno majhno v primerjavi z izgubo socialnih pravic. Zdaj pa povedal pa eklatanten primer, o čem pravzaprav govorimo. Da so recimo na območju Kranja 7 hektarov zemljišč za razvoj, ne vem, tovarne Sava ali Iskre, ki je bil pred leti opredeljen kot novo zemljišče za gradno stavb za razvojno rezervo te tovarne. Kmetje bi zdaj dobili lastniki, ki to obdelujejo, bi dobili iznenada visoke davke, pri čemer nas to vprašanje, ja, koliko let bojo pa plačevali, pa ne pa ta, ki je to rezervo povzročil, ki je to predlagal, ne to odkupi ali pa rento plačuje. Tako da moramo razumeti, o čem se pravzaprav pogovarjamo. Tako da to vprašanje ni mogoče v 14 dneh ali povene mesu takole spraviti pod streho. Pa tudi ni tvarina zakona o davku, ampak to je že izvorno vsebina zakona o množičnem vrednotenju. Pa vrste drugih zakonov. Zdaj se bo začel tudi vzvraten proces. Mi vsi vemo, da je bil do zdaj kaj? 50 let ali pa 20 let je bil 30 let velik pritisk na nova zemljišča za gradno stavb. Kmetijsko ministrstvo je vodilo prave vojne za občinami in proti temu, da se spremeni namen rabe iz kmetijske v stavbno. Zdaj bo nastopil obraten proces, ker davek bo začel upravljati tudi svojo normalno ekonomsko regulatorno vlogo. Se pravi, ne moreš imeti, kot pravijo Srbi, i jare i pare. Se pravi, ne moreš imeti zemljišče za gradno stavk, pa ne plačevati davka. Se pravi, če se zauzemaš za to, da je zemljišče zazidljivo, potem boš neko normalno ekonomsko konsekvenco na to. Se pravi, ne bo več tega interesa, da bi. Ja, bo interes, ampak bo treba potem vendar v računu vzeti, da boš recimo plačeval 0,5% od neke vrednosti. Potem se bo ta vaga se bo bolj razumno uravnotežila. Tisti primeri, ki so bili iz Dolenjske pa drugo dani, recimo kmetija z zelo velikim, še 4000 metrov velikim zemljiščem za gradno stavb, tam ni bil problem obdavčitev kmetijskih zemljišč. Problem je bil tale podatek, ki je bil sporočen, da je to zemljišče za gradno stavb. Seveda, to je pa veliko vredno. Mi govorimo o vrednostih 150, 100, 200 evrov in tako naprej. Na Obali recimo, ali pa v Ljubljani in tako naprej. Tako da, to je zdaj, tista vaga, kjer je pomen
uvajanja davka na premoženje, ker to je davek na premoženje, na nepremično premoženje, on se bo dolgoročno postopno pokazal v tem, da bomo vsi začeli z enimi normalnimi gospodarskimi merili v takih stvarih razpravljati. Izvolite, gospod Kupic, zdaj zanimivo je danes, ne, ko smo gledali na recimo izpostavah Gursa, danes ni bilo več dobene nervoze, dobenih, bi rekel, velikega števila ljudi. Zdaj, zakaj se je pravzaprav to zgodilo? Ali zaradi tega, ker so se davčne stopnje zmanjšale, ali zaradi spremembe izenačenja davkov za rezidente in nerezidente? Poglejte, v začetku, ko smo dali ven informativne izračune, pač so ljudje glede na to, da davčne stopnje so relativno visoke in izračuni davka so bili tudi relativno visoki, skušali čim prej se prvič pozanimati, zakaj tako, ne, in popraviti oziroma uskladiti tisto, kar je bilo potrebno uskladiti in ima vpliv na vrednost in posledično na davek. Potem, ko smo začeli stranke naročati na določene termine, se je počas, so stranke ugotovile, da nima smisla množično hoditi in čakati pred našimi vrati, ampak so se na te termine začele naročati in danes to ne pomeni, da stranke k nam več ne hodijo. Ne? Sistem za naročanje imamo skoraj že poln. Je pa res, da ljudje ne prihajajo več kar tako, ne? Se naročijo, zato v čakalnicah vrst ni, ker pridejo pač ob tistih urah, ko so naročene. Koliko je pa recimo, če gledamo procentualno, koliko je bilo pravzaprav, s kolikimi strankami ste že bisto popravljali te določene spremembe ali pa koliko jih je še naročenih? Ne? Koliko je procentualno to oziroma koliko ljudi je to? 70 tisoč? Trenutno imamo naročenih približno 34 tisoč ljudi. Postregli oziroma uredili podatke smo cirka 18 tisoč ljudem, naročenim ljudem in še ocenjujemo, da približno enakemu številu 18 tisoč takih, ki so kar prišli k nam in so pač počakali in so podatke uredili. To se pravi, govorimo o 34 plus 36, o cirka 70 tisoč ljudi. To je manj kot 10% v bistvu. Približno 1 100 000 lastnikov v Sloveniji. Ja. Vi se pa en del tega, ker vi ste neke zloženke objavili, ker ste napisali predalčke, kam nekdo gre, kakšen podatek ured, ker zemljiča za gradno stavb, ne? Ja. Je bila napisana občina in bi se tam bi se zdaj že začele ne samo vrste, ne? Tam bi se začele zaostrovati situacije, zdaj seveda z napovedjo vlade, da bo za letošnje leto to odložila in bo s tem dala nek čas, da se te stvari res po enem normalnem postopku uredijo, pri čemer še treba tole reči. Ne? Namreč, da o tem je pa tekla vroča razprava, da ko se tak podatek, ko se to določa, ko občina določi, to je zemljišče za gradno stavb, to ima posledice takšno vrednost, za sabo potegne to tak davek in spremembe položaja glede pridobivanja raznih otroških dodatkov, štipendij in tako dalje. Ampak tak podatek mora iti skozi to, da lahko prizadeti državljan ugovarja. Ja. Zato, da da ugovor in da lahko v pravnem postopku se dokaže, ali je bilo to pravilno odločeno ali ni bilo v redu odločeno. To je pravi izrednega pomena. Ne, da je bilo zdaj tako izpadlo, da so občine zahrbti lastnikov ta podatek gor poslali, oni pa sploh tega niso zvedeli drugače, kot da so veste, kaj da se je zgodilo. Ne, da so dobili samo novi informativni izračun ali pa bi ga dobili zdaj. Ampak so oni iznenada zgubili pravico do štipendije. Ja. To se pravi, to je takoj udarilo po ljudeh. Čeprav upozoril bi pa na to, ne, jaz se strinjam s tem, da ljudje morajo dobiti obvestilo, akt, možnost pritožbe. Moramo pa paziti na nekaj, ne, da se nam ne bo ponovil to, kar se je zgodil zdaj, da je bil 9. decembra sprejet zakon in da je bil nam za urejanje podatkov določen dober mesec in pol. Ne. Tako da ne bi ponovili te zgodbe pri občinah, ki bojo mogli izdati akte in voditi upravne postopke. Ne? Tudi občinam bo treba dati ustrezen čas. Se imajo čas do konca tako leta, je, no? Oziroma, pardon, ne do konca leta, ne morajo vam te podatke poslati 15. decembra. Tako je. Ja. Tako da se pravi, te postopke bodo ne smemo prepozno začeti. Ja, ja. Občine bojo morali imeti v bistvu rok, do katerega morajo to urediti, potem moramo vsi dobiti obvestila. A ne, moramo biti obveščeni. Ampak to se nanaša samo na nove postopke, recimo za zemljišče za gradno stavb. Ampak ali za vse, tudi za recimo za 10-20 let nazaj, za spremembe prostorskega plana? Ne, se to je vse v skladu z obstoječimi prostorskimi akti občine. Samo problem, ki ga težko ljudje razumejo, je v tem,
da ni vsako zemljišče, ki je določeno kot zemljišče za gradno, hkrati tudi že zemljišče, ki je sposobno za gradno stavb. To je nova kategorija, mi do zdaj te kategorije nismo namreč poznali. To je treba povedati namreč. Zemljišče za gradno stavb je tisto, na katerem vi lahko tahi pridobite gradbeno dovoljenje. To pomeni, če je zemljišče bilo v občinskem prostorskem načrtu določeno kot stavbno zemljišče, pa za to zemljišče, ali pa za ta kompleks še ni sprejem občinski podrobni prostorski načrt, zemljišče ni komunalno opremljeno, to ni zemljišče za gradno stavb. No. To zemljišče ima neko potencialno vrednost kot neko bodoče urejeno stavbno zemljišče. To se ne obdavčuje, v bistvu to zemljišče. Se obdavčuje, ta zemljišče obdavčuje samo po bistveno nižji vrednosti. Po splošena tržna vrednost teh zemljišč je bistveno Govorimo o 10-15 kratniku nižje vrednosti. 9 do 10 v povprečju na vsa zemljišča. To pomeni, če bo do zdaj 10 ali 15 evrov, takšno zemljišče, ki je namenjeno poleg tega pa še neki. Mi moramo razumeti, da zemljišče za gradno stavb je tudi tisto, kjer piše, da bo šola ali pa vrtec. Ali pa ne vem, kakšen inženirski objekt. In to je seveda nemogoče, ker to pomeni, da on s tem zemljiščem v bistvu ne more razpolagati. To zemljišče je dolgoročno opredeljeno kot zemljišče, kjer se bo gradila šola. Je pa v zasebni lasti. Kako zdaj s tem? A bo to zemljišče za gradno stavb, kjer bo on plačoval davek, v bistvu pa niti ne ve, ali bo kdaj občina kupila, ali ga ne bo. Moramo te zadeve razčistiti in moramo tudi v novi prostorski zakonodaji, ki se najavlja, moramo to vprašanje razrešiti generalno. To pomeni, če je neko zemljišče rezervirano ali za razširitev industrije ali za neke take namene, kot so šole in vrtci, bo prišlo na vrsto to, da to pomeni kaj. Moramo se izražati v natančnem jeziku. Gre za omejitev lastninske pravice in bo zaradi tega treba tudi plačati nadomestilo ali rento in tako naprej. Drugače se to ne bo išlo, jaz govorim z vidika primerjave z drugimi državami, katerih sisteme veliko poznamo, kako je tam to urejeno. Ker če ne, se pa zelo lahko vedno posega po tuji zemlji. Veste, tudi v tem sistemu se posega po tuji zemlji, pa pravimo, da imamo drug sistem, kot je bil socialistični. Občine zelo rade posegajo po zemljiščih, ki so potrebno za gradno cest, komunalnih vodov in tako dalje, ne? In bi najrajši videli, če bi jim ljudje to kar podarili. Tako da to nasilje na tem, da se hoče lastnike natakali na drugačen način, bi rekel, spraviti oblastninsko pravico, se samo s tem, da smo novo ustavo sprejeli, se ni čist nič nehalo. Je to posledica, da so pač, da je ta davek zdaj za pripada občinam in zdaj pač pripada državi? Je to ne, gre za eno drugo vprašanje. Mi imamo namreč, in to gospod Kupic natančno ve, mi imamo v Sloveniji 12.000 km lokalnih kategoriziranih cest, a drži? Te ceste potekajo v velikem številu primerov po zemljiščih, ki so še zmerom zasebna last konkretnih lastnikov in jih občine niso odkupile. In jih občine v kratkem obdobju tudi niso sposobne odkupiti, ker gre za velikanske, rekel, za veliko površino, ki je danes v naravi dejansko javno dobro. In kaj je zdaj naredil zakonodajalec? To tudi to ljudje premalo vedo. Namreč, lansko leto že poletje v fazi dajanja pripomb smo iz stroke opozorili, da imamo številne primere dejanskega javnega dobra, ki ni pravno urejeno. Ker pravno urejeno javno dobro je takrat, ko občina ali država zemljišče odkupi in ga potem proglasi za javno dobro. Zdaj kaj je posledica tega, da je zakon o davku na nepremičnine šel na, je naredil izjemo in je rekel, da tisti lastniki, da se to odšteje od zemljišč teh lastnikov, to pomeni, da operiramo sedaj pri zakonu o davku na nepremičnine z dejanskim javnim dobrom, ne s pravnim javnim dobrom. Ja, tudi s pravnim, če je urejeno. Ampak moramo biti pa toliko natančni, ne moramo povedati, da zakon ja je naredil izjemo, ampak za kategorizirane ceste. Tako je. In to za ceste, ki so v banki cestnih podatkov in so vpisane v kataster gospodarske javne infrastrukture. Ja. Zdaj pa gremo na drug del, kjer je nenarejena naloga države. To so pa vodna javna dobra. Mi moramo razumeti, da zakon o vodah je že zdavne terjev, da bi država opredelila varovalne pasove ob vodah. To država ni naredila. Je pa po tem istem zakonu, so ta vodna javna dobra, zapravo tisti del površine, se odšteje in je neobdavčen. Poglejmo si tipičen primer znana cesta na Črnovas. Tam imate vi zemljišča, ki ležijo od ceste pa do Ljubljanice. In tam imate najprej cesto, že del te ceste je ponovat v zasebnem zemljišču. Ob cestni kanal, hišak stoji za cesto, potem se pa tam meja zazidljivosti neha, pa imate pa vidi isto dolgo precelo, ki sega do Ljubljanice. Ob Ljubljanici bi morala država določiti varovalni vodni pas in tisti pas se odšteje. In to piše v tem famoznem pravilniku o določitvi zemlji za gradno stavb. Tudi ta del nalog bi morala upraviti država in občine. Država
Pa so pa varovalni gozdovi, pa gozdovi s posebnim namenom. Tudi ta del naloge bi moral biti upravljen, pa ni bil upravljen. Tako da je... Za davek smo pa to uredili. Za davek pa ja. Tam smo šli zdaj, oziroma država je šla na princip, da tu pa bo država zdaj le sama enostavno kaj bo naredila. Vzela bo os ceste, povejte gospod Kupicko, to poteka. Ceste, levo, desno, toliko metrov in širino, to se odšteje. Ki je v banki cestnih podatkov in to se v procentu odšteje od površine. To govorimo, parcele. Mislim, da je prav, da tudi na taki vdaji, kot je današnja, da opozorimo, da če bodo davčni zavezanci ugotovili, da dejansko, če bi vzeli mapno kopijo ne, iz katastra, da njihovo zemljišče, ki leži deloma ali v cestnem svetu, ali recimo je v vodnem svetu tam noter, da če, ko bojo gledali izpisek ali pa odločbo celo, morajo seveda, če to ne bo upoštevano, se morajo na to pritožiti, ker to zemljišče bi moralo biti odšteto, ker je to oproščeno. Zapravo, to zgine iz njihove mase obdavčitve. In tudi v našem obvestilu, ki je urejati podatke, smo točno napisali, da za take ceste se je treba za občinske zglasiti na občini, za državne na DRSC-ju, za vode na ministrstvu za kmetijstvo. Zdaj, gospod Simič, smo bili pripravljeni pravzaprav na ta davek, glede na vse to, kar sta zdaj gospod Gervec pa gospod Kupic povedala. Torej, jaz moram povedati, da to, kar ste povedali, je vse super, zelo lepo in prav, da je tako, kot je, ampak tisto, kar je, gledajte, davek, karkoli boste uvajali v tem okolju, v Sloveniji in kolikoli, vsaki davek, kaj boste ljudje bodo čakali do zadnjega dneva. Tako da, jaz sem zagovornik tega, da je ta zakon oziroma ta davek bil uveden. Te težave, ki se zdaj dogajajo, tukaj sem slišal 7%, lahko povem, da sem bil v državnih službah, v dveh državah, da 7% ne pomeni skoraj nič in je zadeva obladljiva. Zdaj nekje 10% ste vi rekli, da je tista meja, v bistvu, ne, kjer pač... Zmer, ker smo karkoli na davčni delali, sem sprašal, koliko je tistega, kar je sigurno. Jaz ne bi rekel, da je 7% narobe, jaz bi rekel, da je 93% v redu. In to je super podatek. Tako da jaz lahko sem rečem vse pohvale tudi geodetski in vsem, ki so delali, torej Gursov, ki so delali na teh, podaljšali so ure, sprejeli so vse ljudi in tako naprej. Ljudje morajo biti samo mirni, te podatke urediti, tudi če bi se kaj zamaknili zaradi nekega roka, se tisto lahko podaljša kakšen dan. Ampak žal so ljudje navajeni in treba jim je postavljati neke roke, do katerega to morajo urediti in ko se bo to uredil, bo zadeva popolnoma super. Mi se mogoče sploh ne zavedamo, kaj vsi ti podatki, vse te evidence, tudi zdaj, ki sem poslušal in ceste in vodne in tako naprej, ki jih imajo, kaj pomenijo primerjavi s tem, kar smo imeli včasih. In za mene je to zelo velik napredek. Normalno stopnja davka ne bo nikoli nobenemu ustrezala. Tisti, ki imajo veliko, imajo težave, da imajo pač davke. Tisti, ki so imeli nestanovanjske prošine, so imeli težave. Zdaj se je to rešil za to spremembo 15%, čeprav jaz sem... Kaj pa pravite, v bistvu, na samo to stopnjo, recimo, ne, v bistvu, ne, a se strinjate s tem, da je pač vlada znižala na 0,15 za rezidente in ne torej, rezidente? Torej, v celoti se ne strinjam zaradi tega, že takrat, ko so zakon pisali, bi morali vedeti, da če tako postavijo 0,50 in 0,15, da bodo ljudje pač menjali svoja prebivališča, upisovali služnosti in tudi veliko jih je te služnosti upisalo. Če so že šli v to spremembo, da pomagajo tistim, lahko rečemo, da neke družine, kar neke družine veliko, imajo eno ali pa dve stanovanje in jaz, če bi šel manjšati, bi šel manjšati za maksimalno dve stanovanje, ostale bi pustil. Ostale bi pustil na nič 50, ker normalno več, kot to ne moreš, ampak zdaj vprašanje spet, kako je to izvedljivo, veste, operativno, v evidencah, v Gursu in tako naprej, kako vodite evidenco, katero je prvo stanovanje, katero je drugo stanovanje. In tako naprej. Mislite, da se je tu vlada s tem, kot tega pač ni v nepremičninskem zakonu, ampak pri vrednotenju, oziroma da je tu si pustila manevrski prostor, da bo to drugo leto v bistvu na vrsti, ali pa eno prihodnjih let. Glede, jaz pravim, da ta vzel urejanje, da bodo rejali to v drugem zakonu, za mene je pač pravno malo nesprejemljivo, ampak normalno se daj vejo, kakšna je procedura v državnem zboru, če bi hoteli ta že zakon, ki je sprejet, ga menjati. So šli rajši v urejanje tizga, ampak veste, ko enkrat imaš ti v zakonih, da imaš več zadev ali pa istovrstne zadev, urejene v več zakonih, je to za mene pol velika, prevelika zmešnjava, ampak trenutno v tem trenutku ni druge rešitve. Tako morajo narediti, upam, da se bo pora enkrat, ko se bo kjerkoli zakon menjal, da se bo to prepisalo nazaj. Začetna, če bi gledal nastanek tega zakona v lanskem letu, ko je šel zakon še s strani ministrstva v javno razpravo, ne, od junija meseca, poslušaj, so bile tarče drugače določene. Tarča so bila prazna stanovanja. Zdaj, v prvotnem konceptu je nameravala vlada obdavčati prazna stanovanja. Ampak mislim, da je to bilo bolj tako, da reče, bolj populistično, kot pa karkoli drugega. Potem je pa v sami zakonodajni proceduri, a ne, je prišlo pa do tega, da so nekatere koalicijske stranke
predlagale to 3,5-krat večjo obdavčitev. Zdaj, na koga je ta tarča letela? Obrazložitev je bila tudi strani vladnih predstavnikov, češ da se je želelo bolj obdavčiti bogate. Poslušajte, ta strel je bil zgrešen. To so floskole. Strel je bil zgrešen. Kdo je bil prizadet? Številni lastniki, ko je brat solastnik tam, pa sestra in tako naprej, in zdaj si ti zadev male solastnike teh stanovanj za stopno 0,50%, not pa živi eden od teh solastnikov. Že če bi samo sprejeli en popravek, ki smo ga strani stroke predlagali, namreč, da če eden od solastnikov stanuje v tem stanovanju, da je potem stopna za vse solastnike 0,15, že ne bi bilo mase telih problemov. Malce je pozabil na način dedovanja v Sloveniji. Tako je. Poslušajte, mi imamo masovna ta solastništva in tako naprej, kjer eden od družinskih članov živi v enem stanovanju, drug živi v drugem in govor tu o neki tarči, o nekih bogatih lastnikih, pa o več stanovanjih, je popolnoma stajilo prazno. Torej, tisti ta bogati, ali pa ki imajo več stanovanj, gospod Simič, veste kaj, tisti imajo pa vse lepo urejeno. Ali imajo stanovanje oddano v najem, imajo to lepo prijavljeno tako naprej. Tako da takšne poteze je treba bolj natančno premisliti in jih bolj natančno preštudirati. In to je bilo narejeno na brzino. In po mojem mnenju je pravilno, da je vlada se odločila, bomo kar po domače lahko povedali, da stopi raj in korak nazaj. In ne vem, jaz ne bom prognoziral, nimam osnove za to, da bi špekuliral, ali bo recimo čez eno leto ali dve vlada šla eventualno kaj tazino. Če mi smo bili v stroki enotni, mi smo bili proti temu. Proti čemu smo bili? Stroka slovenska lani poleti je rekla, da ne sme davek na nepremičnine temeljiti na različnih statusih ljudi. Ampak je obdavčena enaka nepremičnina. In tole pa pomenilo uvajanje ene 3,5-krat više obdavčitve po statusu. A ne? To je bil, mislim, da predlog To je bil predlog SD-ja. Mi moramo enkrat nehati in jaz bom zelo vesel, ko bomo nehali pri vsaki spremembi zakonodaje govoriti o tem, da se bolj obdavčijo bogati. Ker enostavno to ne gre več. To je zelo populistično, to je zbiranje volilnih glasov in tako naprej in tako naprej. Kajti, kaj se pol dogaja? Potem tisti bogati, ki so zmer neka tarča, začnejo svoje sedeže in bivališča premikati kam drugam. Tudi svoje podjetje, samo če pogledam podatke o davku dohodka pravnih oseb, da je v letu 2013 samo 260 milijonov davkov dohodka pravnih oseb, kar je pol manj kot eno leto prej, pomeni, da se nekaj dogaja. Res je tudi slabo gospodarska situacija, ampak mene zelo jezi nenehno poudarjanje bogati. Potem selijo podjetje v tujino. Glejte, se jih nimamo veliko, ampak glejte, to se zelo dobro sliši populistično, na koncu ne naredi s tem popolnoma nič. Po drugi strani pa če spet gledamo, nekdo ima premoženje v nepremičninah in je obdavčen. Drugi ima nepremoženje v denarju, pa ni obdavčen. Res, da je tam večji riziko, da lahko banka propade, pa ne bo nič ostal. Ampak tudi tukaj premoženja niso enako obdavčena. Tako da tukaj je cel kup teh zadev, ki jih je treba urediti. In jaz pravim, če se nekdo odločil, da kupi nepremičnino, če jo daje v najem, pomeni plača davek na premoženje, plača davek na najem, še koga je kupil svojega obdavčenega denarja, je plačal dohodnino. In te zadeve se zmeraj vrtijo in mi moramo vedeti, da enostavno je treba enkrat nehati. In jaz pravim, da katerakoli stranka naj samo govori, obdavčili bomo te zadeve, naj nehajo govoriti bogati in siromašni, ali pa tisti, ki imajo več, ali pa tisti, ki imajo manj. Ker če je kdo ima več po nezakoniti poti, naj se ga obsodi in zapre. Če pa ima nekdo več zato, ki je bil priden, pa se mu treba to opustiti. In še to bi dodal. Tisti, ki so pripravljali zakon, bi morali predvideti, da če pri dveh takih stopnjah različnih, da bo prišlo do poskusa izmika oziroma popravka. To je popolnoma normalno, da ti, ko zakon pišeš, moraš vedeti, kaj bodo ljudje počeli pri taki zakonski določbi. In to pa štejem za kiks, ki so ga naredili. In še nekaj bi rad dodal. Tudi danes je bilo govora, da bi se zmanjšalo davek za mikro in mala podjetja. Ja. To je isto kot bogati pa siromašni. Zakaj pa ve velika podjetja? In tudi, če bi zdaj vprašal statistiko, ne vem, koliko malih in mikro podjetij pa sploh ima nepremičnine? Pa ne vem, če znamo sploh točno specificirati, katera so tudi imajo najem, ampak hočem reči, tam je zdaj vprašanje, da je to preko najemnine, ampak hočem reči, da velika podjetja imajo več, da velika podjetja, ki so uspešna podjetja, imajo nepremičnine, zakaj bi njih še dodatno obremenjevali, ki mogoče dajo mogoče večjo dodano vrednost? Se res da malo, jaz imam mikropodjetje, tudi imamo nepremičnino, ampak kljub temu jaz sem, če se nek zakon uvaja, nek davek uvaja, ne bo za vse enak, torej ne deliti na mala in mikro in velika podjetja, ampak vsem enako. Tudi z podatkovnega vidika, ne, vse izjeme, ki se napišejo v zakon, zahtevajo pač dodatne količine podatkov in s tem potencialno več možnosti za zaplete pri korekcijah in tako dalje. Pri vsem smo pa še pozabili,
na programsko podporo za izvedbo teh zakonov. Tako je. Veste, to je pa največji problem, katerega se mnogi ne zavedajo. Veste, jaz sem bil zmer presenečen pa jezen, ko je nekdo sprejel zakon 31. decembra. Uh-huh. Ti moraš pa 1. januarja začeti delati, nimaš pa programske podpore. To se nam ne zgodi. In, zapravo, gledajte, jaz se te zadeve poznam, ker sem to delal in vem, kako gre in zato nobenemu ne zavidam v ta del, ki je. Zakon bi moral biti sprejet najmanj pol leta prej, da se pripravijo vsi programi, vsi podzakonski akti. Testirajo. In veste, danes pa, da je kriv, ne vem, ali direktor Gursa, ali namestnik, ali kakorkoli, je za mene popolnoma neupravičeno, ker zadeve poznam in vem, kako je zadi in če ti nekaj ne delati, ne more delati. Ampak še to bi vedel. Eno stranko, ki sem imel pred včerajšnjem. Že 4-5 let, kar je umrla eden od staršev. Še zdaj ni pripisal stanovanja na sebe. Še zmer je lastnik umrli, zaradi tega, ker ga ne želi pripisati na sebe, da se ne bo videl, da ga on ima. In to je, jaz pa za ta en primer. Koliko je pa takih primerov? Ne? A veste, in to je spet tisto, ta klima, ki se je ustvarila v Sloveniji, ti pa imaš. In potem je nekdo reče, jaz ne bom imel, bom pa koristil in zdaj bo zadeva pač na umrlih starših. Torej, pritisk na to, da se bodo uredile številni podatki, da bodo dejansko v zemljiški knjigi in druge usklajena pravna stanja z dejanskimi stanji, je izjemnega pomena in on daleč presega ožji dohodkovni pomen preko samega priliva davka. Ta tako zvani nefiskalni pomen urejanja teh podatkov in pritisk na to je po splošni oceni stroke presega ožji finančni pomen tega zakona. Nam se je nabralo, ne samo v zadnjih 20 letih, ampak tudi prej, od, mislim, stanovanj, etažni lastnici, skratka, neurejenih stanj, ki niso v zemljiški knjigi, veste, to je pa temeljno vprašanje enostavno stabilne države in varnosti pravnega prometa in tako naprej. Tako da to je elementarno vprašanje, da so ljudje po 10, po 15, po 20 let držali pogodbe noter, doma pa niso bili vknjiženi kot lastniki. Mislite, da je to večja vrednost kot pa sam prihodek države? Tako je, da se lahko vsak domačin in tujec zanese, da tisto, kar piše ali v zemljiški knjigi ali v registru nepremičnin, da je to verodostojen podatek in da to drži. Ampak tu če ne kdo delal izračune, recimo prej je bilo pobranega davka na nepremičnino okrog 180 milijonov, podatki iz leta 2, tam nekje, tam nekaj ga zdaj izračunajo, da ga je 357. Zdaj moramo samo videti, če bi vse to skup sešteli, koliko dela je s tem, koliko ur je porabljen. Jaz sem računal, tam nekje 2,7 milijona so stali vse te softveri in evidence in popisi. 1,107,000 smo dobili iz rezerve. Pa še 600 pa 500, pomeni, ne, to je tudi zanimljiv znesek, 2,780,000. Konkretno zdaj smo za 1,100,000 naredili programsko opremo pa obvestila. Ne? No, plus, gospod, plus 500,000, plus 600,000. Celotna uvedba registra nepremičnin je koliko stala? Je stala pa v letu 2006. Leta 2006. Popis nepremičnine je bil 10 milijonov pa pol evrov. Razgrnitev v letu 2010, ta prva razgrnitev vrednosti nepremičnine je bila 4 milijone pa pol in zdaj smo dobili 1,107,000, cirka 16 milijonov evrov smo za ta sistem dali, 6,2 milijona nepremičnin je, kar pomeni, da smo dali 2,7-2,8 evra po nepremičnini. Se je v ocenah Slovenije, ko je šla ko je nova država štatala, se je recimo tuja javnost, recimo Svetovna banka, pa drugi so ocenili, da je vprašanje neurejene zemljiške knjige tako pomenilo, da je takrat Svetovna banka nam 15 milijonov dolarjev posojila dala, a je bilo tako? Ja. Se pravi, ocenili so, da če ni zemljiška knjiga urejena, da je to prvo razredno vprašanje vsake nacionalne ekonomije in to velja, gospod Simič, tudi za druge države bivše Jugoslavije, je tako? Srbija, Hrvaška, to so elementarna vprašanja, tam je zelo težko investirati, veste, se vprašajo, kako? Sploh zemljiške knjige nimajo na katere območja. Če greste vi gledati stanje na Hrvaškem po Srbiji, mi smo vendar daleč pred njimi, kaj se tega tiče. Jaz sem do novega leta bil v Srbiji na davčnem pravi in točno vem, kakšni podatki so in kaj je. In ko sem jaz pokazal, sem velikrat pokazal tudi mojim kolegom in Gursov prostor in vse te zadeve, veste, to je Amerika. Zdaj, mogoče še govorili ste, da je okrog 6 milijonov, mislim, 6,2 milijona, pa nepremičnin, pa celce in tako naprej. 100 tisoč lastnikov. Zdaj, kakšna je struktura, v bistvu, ne, kakšna je struktura, glede na, mislim, zanimiv podatek, da so ljudje približno 2 milijona porabili za to, da so si urejali te notarske zapise okrog rezidenčnosti. No, do tega vam je svoje mnenje, ne? Lejte, tako je s to stvarjo, ne? En del služnosti, govorimo, ja. Ne? Je bil urejen že v prejšnjih časih, ne? In smo ga samo prezeli. En del
se je urejal zdaj, zato ker so služnosti bile v dediščinah upisane, pa to ni bilo preneseno v zemljiško knjigo. In je prav, da se je uredil. En del tega se je pa uredil zato, da bi se izigral zakon. In vsakršno zahtevanje denarja to, to nazaj stalo, in tako dalje je zame sporno. 100-200, to je... To je... Zakaj se imaš zdaj urejeno? Govorimo o tem, da so se določene služnosti upisale za to, da so nepremični naratale rezidenčne. Ampak jaz spok ne bi o tem razmišljal, če se nekdo pripis. Jaz sem glede tega popolnoma miran in hladen. Ja. Tudi meni so prišli ljudje, jaz sem jim to pomagal, ampak jaz sem jih upozoril. Da ne se s tem ne igrajo in da ne, če je nekaj že v naravi, bilo danes tako in bojo zdaj samo pravno uredili, dejansko stanje je to edino prav, da ga uredijo, ker poslušajte, zato imamo v Sloveniji, a kdo sploh gleda oportunitetni podatek, da imamo mi vsako leto 100 tisoč novih sporov v Sloveniji. Naš pravosodni sistem je prezaložen z vsemi temi silnimi spori, zakaj? Ker med drugim na tem področju zemljiš, služnosti in tako naprej, mi nimamo pravno urejenih razmerij medsebojnih in potem nastanejo pa spori, ki jih tudi sodišča zelo težko razrešujejo. Če gremo samo naprej, nekdo je naredil fiktivno služnost. Ja. Pa se te popolnoma enostavno ugotovite, kdo biva tam ali ne biva. Seveda. Stranke, poraba elektrike, poraba vode in tako naprej. Potem pa, če bi zdaj bili čist tako bo neko pedantni, potem je pa to lahko tudi kakšno kaznivo dejanje in tako naprej. Veste, cel kup zadev, ki se lahko življenje zakomplicira, narejena kakšna listina, ki ni ta prava listina in tako naprej. In ljudje se vsega tega morajo vzeti. Jaz sem, ko so k meni prihajali, jaz sem rekel, poslušajte, če ne boste tam dejansko bivali, pa se to se vidi. To se vidi po vseh podatkih, ki se tam dogajajo in če bi se samo nekdo usedel in rekel, zdaj pa pejmo te, ki so napisali služnost, dajmo zdaj mi pogledati njihovo porabo elektrike, porabo vode, porabo tega, neke statistični podatki obstajajo in se točno vidi, kje kdo biva in kdo ne biva. Tako da. Se pa problem tudi zakompliciral, ker so v zadnjem hipu, veste, taki enofazni postopki sprejemanja zakona, tako pomembnega sistemskega zakona kot je tale, so dejansko popolnoma neprimerni. Zaradi tega, ker to šlo skozi eno nočno proceduro na odboru za monetarno politiko, pa potem skozi eno dolgo sejo na državnem zboru, recimo tam so se pa vnašali no take stvari, kot je recimo, da je zavezanec za plačilo davka imetnik, tisti, ki dobi osebno služnost na celotni nepremičnini. Ta stavek ali pa ta dostavek, ta na celotni, je prav tako s sabo prinesel številne probleme. Zakaj? Mi imamo v stvarnem pravnem zakoniku urejene tri vrste služnosti. Mi imamo užitek, to je znani, užitek ali preužitek na kmetijah je bil znan. Potem imamo rabo, pa imamo služnost stanovanja. V stvarno pravnem zakoniku že 10 let piše, da tisti, ki je imetnik pravice užitka, da on plačuje javne dajatve. To je šlo tudi kar mimo vsega to pomeni. Zakaj? Zdaj je vprašanje, ali so imetniki osebnih služnosti plačevali nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ali jih je plačeval lastnik. Zdaj pa zakon rekel, če si ti na celi nepremični imetnik osebnih služnosti, takrat ti plačaš davek, ne pa lastnik. Ta je prav tako po mojem mnenju bil malo nasilno notor vnešen. Zakaj? Zato, ker stvarno pravni zakonik, ki je naslonjen na podobne zakonike drugih držav, pač omogoča, da si ti lahko ima služnost na celi nepremični ali pa na enem delu. Kaj pa je dobil Ata ali pa na kmetih? Ja, sobo je dobil, se ni dobil kot so rekla. Ne? Moje vprašanje je, ki bi moral plačati, ki ima pravico bivanja, ne? Kaj če ne plačaš 10 let, kaj se potem zgodi? Kako bo država izterjala ta davek? Res je, ker ga... Na lastnika bodo šli na nepremičnino. Ja, ne. V tem primeru, če bi zdaj dosledno izvajali tole, da je imetnik zavezanec, se pa ne more lastniku nepremičnine prodajati. Hoče reči, imetnik nima nobenega premoženja. Tako je. Od koga se bo vzel? Ja, pravno gledano se ne bo moglo obremeniti lastnika nepremičnine. Pravno ne. Ker zakon pravi, da je imetnik tisti, ki je zavezanec. Hoto se na to poveste, ker veste, kaj bo to povzročil. Ja, vem jaz to. To se pravi, tisti, ki ima služnost, mora plačevati tudi davke. Potem nepremičninski davek. Če nima denarja, ne plača nihče. Je davčni zavezanec. Je davčni zavezanec. Ne pa tisti, ki je ne pa lastnik. Tako je. Tako je to v zakon dano. Ja. Sej, podobna izjema je bila v zakonu telem narejena tudi z leasingojemalci, kjer je seveda pravni lastnik, ne vem, poslovnega postoja, leasingodajalec. Ta je pa v bistvu je, pravzaprav tako, je pravni lastnik, pa moramo upoštevati, da je tudi ekonomski lastnik v Ameriko, če leasing ni bil odplačan. Ne? Zdaj je bilo to prenešeno na uporabnika. Veste, kje je problem? Kar smo že zdaj plačevali. Ja, to je res. Ja. Nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Potem so za najemnike v denacionaliziranih stanovanjih. Ne? Zdaj, tu je bilo neko ozadje. Kje je problem? Ozadje tega problema je v tem, da imajo oni pravzaprav
v denacionaliziranih stanovanjih pravico do neprofitne nizke najemnine. To pomeni, zdaj bi pa davek udaril pa lastnike teh denacionaliziranih in tu je zdaj država pravzaprav prenesla na te imetnike najemne pravice, zelo na najemnike, pravzaprav tale davek, to se pravi, bom rekel, je deloma kompenzirala tisto, da so lastniki denacionaliziranih stanovanj, pravno so sicer lastniki, not maj najemnika, ki lahko praktično ne omejen čas noter in plačuje nizko najemnino, zdaj bi plačal pa še davek. To se pravi... Jaz tudi ne more dvigniti, ne? To se pravi, je neko zamrzneno razmerje. Zdaj pa tam imate tak občutek. Lastniki denacionaliziranih stanovanj so prepričani, da se jim je naredila krivica pri denacionalizaciji, da so pač dobili noter najemnike, ki jih sploh ne morajo spraviti ven, da tako rečem, najemnine ne morajo povečati, a ne? Celo, če ne plačujejo, recimo čas najemnine, vejo, da je sodna pot zelo negotova do tega prišlo, a ne? Na drugi strani pa tisti, ki so pa najemniki v denacionaliziranih stanovanjih, imajo pa pri Evropskem sodišču vodijo že znane spore, ki pa pravi takole, mi pa nismo imeli možnosti odkupiti po Jazbinškovem zakonu ta stanovanja. Obe strani sta pa prepričani, da se ima godi krivica. No, zdaj prišel pa še tale davek. Jaz bi predlagal, mislim, režijo, če lahko na tej točki prekinamo in pogledamo oglase, če imamo seveda pripravljeno, če ne pa nadaljujemo. Ne? Ponovno pozdravljanje v oddaji Vroči stol. Zdaj zanimiva debata je bila zdaj, če lahko ponovimo, ne, gospod Simič, vi ste vprašali, kako so lahko pustili. Ne, jaz samo pravim, da enostavno, že tista prva zdaj, ki sem prej omenil, da nekdo, ki ima služnost, ne bo plačeval najemnine, pomeni, kaj se bo zgodilo, torej, ne bo plačeval davka, vemo, da je on zavezan, spomeni, izterjal se bo od njega, če se ne bo mogel, bo pač to ostalo odprto. In druga zadeva je tudi tista, ki je za mene pač nespremljiva, ampak mi je gospod pojasnil za zgodovinsko zgodbo. Ne? Ja. Torej, da nekdo dobi neko stanovanje nazaj, ki so ga vzeli njegovemu dedku ali pa ne vem komarkoli, in da mora imeti not najemnika z neko minimalno najemnino in da ne mora biti popolnoma nič. Za mene to ni glih prava oblika lastništva na neko nepremičino, ampak dobro, če je neka zgodovina bila, neka izkušnja iz neke druge države. Ne, usporednice so bile, ne, Avstro-Ogrske, sem v Avstriji velikrat gor bil in moram reči, da na Dunaju zdaj je to že skoraj zgodovina, ker so vse vdove avstro-ogrskih oficirjev umrle, ne. Ampak pred 20 leti je bilo pa na Dunaju ogromno stanovanj druge, kjer je po prvi svetovni vojni nova avstrijska država sprejela zakon in je vdovam oficirjev, ki so padli v prvi svetovni vojni, z zakonom zajamčila, da ostane v tem istem stanovanju in to s tisto najemnino izpred začetka prve svetovne vojne. Do konca življenja, ne? Tako je, do konca življenja. In so ti lastniki, so potem morali čakati, da so ti ljudje pa umrli, da so sploh lahko v bistvu razpolagali s tem, ker je zakon to in pri čemer je zanimivo to. Tudi tam v Avstriji država ni dajala nadomestila za to, ker to bi še šlo, če bi država rekla v redu. Temu, tej soprogi, vdovi, jamčimo tole, ne? Ampak mi, avstrijska država, zdaj plačujemo pa lastniku, zbrali, no, ga, na nek nov način so ga napotihnil, so ga malo razlastili, pa malo nacionalizirali v tem delu. Zdaj je trpel neke posledice nekega slučaja, da je slučajno bil on najemodajalec nekega gospoda, ki je bil oficir. Ne? Tudi Francozi so imeli, rekel, podobne rešitve, tako da en del teh posledic, rekel, teh vojnih dogodkov in tako naprej je v marsikateri evropske državi bil uporabljen, ni ravno nikadno. Čeprav čista rešitev bi pa bila, da če država pač nekomu da tako pravico, mora to nadomestilo ali to razliko država plačati. Zdaj, zanima, ker gospod Gerbic, ker že ravno govorite o Avstriji, ne, zanima me, bistvo ta mednarodna primerjava, ne, bistvo, kako je s tem vse v sosednjih državah, recimo z tem nepremičninskim davkom. Spomnimo se iz Italije, ne, ko je bilo Skone, ko je Italija uvedla v krizi ta nepremičninski davek. Ne, Monti. Ne, če že bilo Skone. Mislim, da je on zahteval, da se, mislim, da je hotel vlado vreč zaradi tega davka. Ampak Monti pa je potem tudi na cerkvene nepremičnine uvedel, dajmo reči, krizni davek. Tega prej v Italiji ni bilo, v bistvu. Ne, lejte, ureditev je različna. Profesor Lavrač je naredil za takratno Paharjevo vlado primerjalno študijo, kjer so točno posneti vsi režimi obdavčitve nepremičnin v Evropi, a ne pa tudi širše v državah OECD-ja. Te razlike, kot je bilo zanj tudi na Ustavnem sodišču, je on sam povedal, ko je bil zaslišan na Ustavnem sodišču, so takšne, da te obdavčitve nepremičnin v Evropi primerjalno pravno gledano so od 0,1% v
v Avstriji so med najnižjimi, a ne? Do 3%, kot so na Danskem in v Angliji. To pomeni, da so premoženski davki, davki na nepremičnine, so v številnih državah zelo pomemben vir prihodkov lokalnih skupnosti. Mi smo zdaj slišali, da je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča v Sloveniji bilo okrog 9,9 do 10% ne? Na ravni cele države. Zdaj, ti prihodke od nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča so v primerjavi s celotnimi prihodki občinskih proračunov predstavljali približno malo manj kot 10% Vse skupaj 190, 190 milijonov evrov. To pomeni, to, ki je 10% delež, v številnih državah je seveda ta delež premoženskih davkov kot prihodek zlasti lokalnih skupnosti pomembnejši, kot je bil pri nas. No, in je bil dan podatek, da je bil pri nas do, skupaj vsi davki, državni in lokalni, so predstavljali do 0,7%, ne, gospod Kupic? Ja, do 0,7% bruto domačega proizvoda, ne. Medtem, ko v državah OECD je povprečje 1,7. Mi bi se zdaj s tem davkom približali povprečju teh držav. Temeljni problem je pa na njega upozoril profesor dr. Tine Stanovnik z ekonomske fakultete v enem svojem članku v delu, ki je šel zelo mimo pozornosti javnosti, je pa v tem, da je temeljni problem uvedbe tega davka v Sloveniji, da imajo državljani v povprečju zelo veliko število nepremičnin, oziroma da na glavo prebivalca v Sloveniji imamo skoraj 150 tisoč evrov vredne nepremičnine, povprečno, ne. Nemčija jih ima 170 tisoč, ne? Samo 20 tisoč na prebivalce več. Zelo bogate, problem, bogate, problem so pa dohodki teh prebivalcev. Ja, dohodki teh prebivalcev, to je temeljna, temeljno neravnotežje je, da imajo mnogi majhne plače in majhne penzije. In imajo, seveda, pa precej... imajo pa precej nepremičnin in to je ta temeljna, temeljno neravnotežje. Pač posledica sistema, tudi, ki je ja, veljavno socialističnega. Pa tudi sicer smo Slovenci, nagljeni k pretiranemu vlaganju v nepremičnine. Jaz sem gledal, jaz sem se 20 let zdaj čudil, mi Slovenci smo še kar naprej vlagali v nepremičnine, ne pa v delovna mesta ali pa v zagotovitev, kako bom posel imel in tako naprej, ker to naj bi neka druga anonimna družba to zagotovila. Skratka, mi smo, če bi pogledali celotne naše prihodke in vložke, mi smo bistveno preveč vložili v nepremičnine. In seveda, pogledajte vi, številne primere živi ena gospa, eno v eni hiši in tako dalje, z relativno majhno penzijo in to seveda gre težko skupaj. Recimo Švico poznam, ne, tam je recimo razmerje ravno drugačno, 80% je najemnikov pa 20% lastnikov, ne, bistvo pri nas. Dunaju še zdaj rečejo rdeči Dunaj, kajti Dunaj ima 55% najemnih stanovanj, ne. Vi bivajte na Dunaj na koncu, tiste, ki greste na Grincik, stopite s tiste podzemne dol, ne, in tam vidite gore gor napis, piše Karl Marx Hof. Še zdaj, to pomeni, to je ena obsežna stanovanska delovska naselbina in to je vse lastnike mesto Dunaj. Vidite se po Dunaju, na vsaki ne vem, ta peti stavbi, vidite gor, piše, ta stavba je bila zgrajena, ko je bil župan Dunaja, ta pa ta ne. Dunaj kot mesto ima ogromno najemnih stanovanskih nepremičnin. Mi smo izredno veliko od relativno majhnih dohodkov smo mi enormno preveč vsi z mano vred dajali v nepremičnine. To moram povedati. Ne? Ampak mislite, gospod Simič, da se bo zdaj ta struktura, mislim, s tem davkom spreminjala? Oziroma... Ja, gledajte, tudi če hočeš prodati, ne možeš prodati. Tako da, jaz mislim, da kaj velikega se bo... Tu bi gospod Simič tole rekel, jaz gledam podatke in tudi kaj se dogaja, ne? Res je, da je prišlo do strmega paca na nepremičninskem trgu, ampak moram vam nekaj povedati in ne me gospod Kupic popravil, če sem se zmotil, ampak jaz sem gledal zadnje podatke, tako zvani ta ETN, ne? Trg rabljenih nepremičnin, to pomeni stanovanj v Ljubljani in hiš, je na 80% ravni v odnosu na najboljše obdobje 2006-2007. To pomeni, da absolutno so pa cene seveda nižje. Cene so se končno znižale na realne cene, ker prek so bile pa previsoke. Tudi nadaljnega ni več. Zdala, ne? To se pravi, da se mi smo se končno prišli na neko normalno stanje. A veste, kako je? 40 let staro stanovanje na Topniški smo mi, ne? Je lastnik pričakoval za njega 2500 evrov. Brez lifta, brez dvigala stanovanje, lepo vas prosim. Kako že?
prodano je bilo pa potem po 1900 evrov. Jaz rečem, po super ceni je bilo prodano to stanovanje. Treba sem videti od te, ki se zdaj prodajo strukturo, torej prvo, zakaj prodajo, je to pritiski posojil, ne može si plačevala v kreditov in tako naprej. Po katerih cenah so kupili, po katerih ceni prodajo, kakšne so izgube in tako naprej. To govorim. Normalno je, da tisti, ki so po zelo visokih cenah kupila. Ne? Danes ustvarjajo veliko izgube. Seveda, recimo v Dragomlju so Stanovanjska sklada Republike Slovenije kupovali po 2500 evrov, a ne te danes verjetno v Dragomlju ni mogoče več doseči, ker so bile to prenapihnjene cene. To se pravi, ekonomija v končni konsekvenci na dolgo stezo, te stvari tako ali drugače uravnoteži, pa mi to hoteli ali ne. To je dejstvo. Bo ta davek vplival, oziroma bo vplival na cene nepremičnin, gospod Simič, Ne, jaz ne pričakujem, ker vsi bodo imeli približno enak davek. Da bi zdaj pač prodajali ljudje zaradi tega, ker ne bodo mogli davko plačevati. Torej, jaz pravim, da prodaja bodo šle normalno. Če bo kdo rabo, bo kupil, če bodo hotel prodati, bo poskušal prodati, normalno vidimo, da držijo še kar nekaj časa, da se držijo visoke cene, potem na koncu moraš popustiti in ko prodaš po nižji ceni, se kupec takoj najde. Tako da zdaj vse vprašanje, kdaj se odločiš, da boš prodal. Ampak jaz mislim, da bi zaradi tega davka, torej vsi smo to pričakovali, že ker se je začelo govoriti o tem davku, govori se že zelo dolgo, da bodo prišlo do prodajne. Ampak tudi mi nismo več v letu 2007-2008, ker je veliko denarja na razpolago, ker ga banke dajo kredite brez težav. Tega danes ni, tako da se najde še kdo, da proda, ampak... Jaz mislim, da se je v lanskem letu in v sedanjih razpravah se ta davek demonizira. In sicer pogledajte, ne, že tudi predsednica vlade je govorila, pa tudi mi v strokovnih krogih smo govorili, če je stanovanje vredno 70 tisoč evrov in če je 0,15% obdavčitev, to pomeni, da govorimo o davku 105 evrov na leto. Če ga ta prizadeta gospa ali gospod ali kdorkoli, ki tam živi, ne more plačevati, ima nizko penzijo in tako dalje. In se bo to pripisovalo, ko se bo štelo kot davčni dolg, ne, je v 15 letih je to 1500 evrov. Ni mogoče potem reči, da pri vrednosti 70 tisoč evrov, da zaradi teh 1500 evrov, se pravi, ni mu da ga plača. In tisti, ki bojo pa podedovali tole stanovanje ali bo pa prodano to stanovanje, oprostite, bojo takrat potem morali plačati 1500 evrov plus neke nizke obresti. A se bo potem država upisala, v bistvu, če boš imel na te nepremičnine? Vsi, kaj se pa do zdaj dogajalo? Občine so se upisovale za tistega, ki ni mogel sam plačevati za dom starejših občanov. Občina je plačevala razliko in občina je svoje realno breme vknjižila gor in postopek je čist potih kot realno breme in ko se je to podedovalo, so morali dediči pač to plačati. Ali pa v bistvu gre na dražbo za delo? Lepo vas prosim, gre na dražbo, zdaj pa ne tisti, ki tole govorijo, povejo, koliko dražb je bilo zaradi tega narejenih. To je popolna izmišljotina. Jaz lahko da jih je bilo, ampak jaz ne poznam v Sloveniji, da bi o tem predmišljal, ker veste kaj, ko podedujo, dediči to plačajo. Pa se je tudi normalno, če so dobili 70 tisoč evrov vredno stanovanje, bojo pa tudi tistih tisoč ali pa 2000 evrov plačali. Oni imajo namreč na izbiro tudi sedaj, če oni ne želijo, ne izvolijo, pa ne oni plačujo tale davek, če bojo dobili tole premoženje. Ker mi smo ena čudna družba. Se pravi, zdaj ne bi država in občine ne bi plačevali za, ne vem, mojega očeta, za mojo mamo ali za mojo teto, ne, mi pa lepo čakamo, da bomo dobili tole premoženje. Ja, kje pa je ta tako bogata družba, da bo tole plačevala? Dediči bojo pa čakali, da bojo podedovali neobremenjena ta premoženja. Jaz moram reči, da take logike ne razumem in jo ne delim in jo ne podpiram. Ampak to se mi zdi, da je pričakovanje, da bi družba plačevala ob tem, da obstaja. Drugo je, prosim, ko nekdo nima nobenega premoženja, tam pa itak občina nima nobene izbire. Občina je dolžna za njega plačevati, zato da on lahko človeka dostojno življenje živi do konca, da se ga da v dom ali pa da ima oskrbo na domu in tako naprej. Tako da jaz ob tem, ko se poudarja, kot sem rekel, demonizacija tega, kako bo zdaj prišlo do popolne razprodaje, do množičnih dražb in tako dalje, to so po mojem mnenju, ne rečem, da ne bo prišlo, ampak zanimalo bi me res, če bi kdo zbral podatke, ali so v kolikem primeru število so občine do zdaj na dražbi prodali stanovanje za to, ker so na koncu hoteli imeti poplačeno tisto realno breme. Jaz jih za take primere ne vem. Ampak recimo zdaj, če primerjate te najnovejše davčne stopnje, koliko recimo razlike med tem nadomestilo za stavno zemljišče in pa to recimo tem davku. To je težko reči, ker občine so zgodki določale višino točke in v Sloveniji tega dvakrat. Je sodno izbilo, mi smo v stroki bili proti temu, jaz moram to povedati. Ne. Problem je bil, kako poleg tega, kar so občine dobile in občinam zdaj ta zakon jamči, da je tri leta dobile v globalu. Isto kot pa. Isto vsoto denarja,
Ne. Problem je, da je država še dodala še svojih 200 milijonov in resnica je ta. Podrobnejše analize niso bile objavljene. Nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišč je bilo na stanovanjske nepremičnine bistveno nižje v primerjavi s poslovnimi nepremičninami. To je dejstvo. Občine so z nadomestilom bistveno bolj obremenjevale poslovne nepremičnine kot stanovanske nepremičnine in je seveda sedaj, ko je pa zakon enotno predpisal stopno 0,15, je prišlo seveda v velikem številu primerov do bistveno povečane obremenitve. Zdaj pa zanimiv podatek, ne? Jaz sem za svojo nepremičnino, ki imava svojo ženo, meni je celo za 10 evrov zdaj manj, kot sem odaj nadomestila. Zakaj? Ker je prišlo do znižanja vrednosti leta. Na osnovi podatkov za 4 leta, je tako, ker je bil tak padec cen. In jaz sem pričakoval, da bom zdaj plačeval več in sem celo gotov, da bom plačeval rahlo manj in to v Domžalah. A ne? Zdaj pa povedal pa primere, ki pa ta učijo na dan. Prišli so k nam ljudje, so jih poslali, recimo opuščene Kočevske vasi. Poglejte primer, kjer pa model tega ne zaznava dobro. Mi imamo 162 opuščenih kočevarskih oziroma kočevskih vasi. Zdaj mi pa vi povejte, kakšna je vrednost tistih nepremičnin. Nimajo vodovoda, nimajo kanalizacije, en drog električen stoji pa ena žica takole dol, ki že tiste elektrike že zdavne več ni. Koliko pa so vredne tisto nepremičnine? To pomeni, da bo seveda glede teh vrednoten posameznih vrst nepremičnin v posameznih conah, ki je Slovenija razdeljena na koliko? Na 21? Ne, na več. Stanovanje na 300 con. Ne, tako je. Ker stanovanje v Ljubljani, v centru so eno, na Mirju so pa, ali pa tam nekje druga, so pa druge cene. Tako da mislim, da kar se tega dela tiče, ko sem jaz gledal, mnoge primere stanovanskih nepremičnin so absolutno stvari korektno ocenjene. Zdaj, nekod, recimo obala je pa problem. Tam so lepa cene visoke v preteklih letih, zlasti v obdobju tamle 2 do 2,10 in tako naprej. Enormno visoke cene so bile tudi raznih stanovanj, ki so se podali kot tukaj. Te cene pa, a ne, gospod Kupic, ja, pa to učil ven. Ja, tudi indeksacija pokazala to in so se cene tudi tam znižale. Ne? Da ne govorim, recimo o kmetijskih zemljiščih je zelo zanimiv fenomen, ki ga je težko javnost razume, da so cene kmetijskih zemljišč na obali nenormalno visoke, še danes, zaradi tega, ker je od zadaj bilo veliko špekulativnih nakupov v principu, ali bo prikolico gor postavil, ali se bo vikend postavil. Ali bo pa nekoč možno graditi. Ali pa bo možno graditi. In vi imate danes po podatkih URSA, mi smo zdaj gledali konkretne razmere, od 2 do 9 evrov je kvadratni meter kmetijske zemljišča, drugod so kmetijske zemljišča od pol evra do evra. Ali pa celo manj. Ali pa celo manj. Mislite, v tujini ali ne. Slovensko pregorje ima cene od 2 do 9 evrov. To je v primerjavi z območje, recimo, in jaz mislim, da na kmetijskih zemljiščih bi morala resno država razmisliti, ali bi se ukinil katastrski dohodek, ker zdaj kmetje očitajo, češ, da je država s tem davkom nadila dvojno obdavčitev. Na eni strani imamo katastrski dohodek, ki govori že ime samo, da ne bi bil kot potencialni dohodek, ali tako? Zdaj pa še obdavčitev premoženja oziroma takega. Katastrski dohodek je postal tako nepomemben, ker že 20 let praktično ni bil revaloriziran, usklajen, ne, da bi bilo resno za razmisliti, da bi šli na nek enoten davek in bi morali nadomestiti. V to pa noben noče poseči. Kot je bilo na nacionalki rečeno, ta kolega Vakovnik, ne, rekel, ki je svetovalec v avstrijskem finančnem ministrstvu, da te teme, to je katastrski dohodek, se tudi v Avstriji noben noče lotiti. To je vprašanje, če niso stroški poveranja primerljivi z izpljenom. Minoren, je pa ga ukineš. Je pa ga ukineš. Poslušaj, a veste, kje je problem? Problem je zelo resen, o tem se pa noče javno v Sloveniji govoriti. Katastrski dohodek je osnova za plačevanje prispevkov za pokojninsko in zdravstveno zavarovanje. To pomeni, da ker so tako nizko ugotovljeni katastrski dohodki, vsi tisti zavezanci plačujejo zelo nizke prispevke za zdravstveno in pokojninsko zavarovanje. In zanimivo je tole, jaz sem skoraj prepričan, da če bi zdaj država rekla, da bo šla ukiniti katastrski dohodek, bi završalo ko hudič in bi bili proti ukinitvi katastrskega dohodka. Zdaj, gospod Simič, kje bo pa država nadomestila, recimo, zdaj sicer finančni minister pravi, da praktično zaradi te izračitve rezidentov pa ne rezidentov nekega velikega izpada dohodka v proračun ne bo. Ne, mislim, ne. A, gledajte, zdaj se morajo najprej vladi uskladiti. Ne. Ja, gospa Bratuško, torej predsednica vlade je povedala, da bo izpada med 20 in 30 milijonov. Predsednik sveta je rekel tudi 25 do 30. Minister za finance povedal pa, da ne bo nobenega pomembnega izpada. To meni, če 30 milijonov ni pomembni izpad, pol
Mi je se rekel, ne tistih 20 milijonov daje v nogomet, pa vone. Zdaj, to se ne, resnica je, da bo prišlo tudi na stavbnih zemljiščih, zemljišči za gradno stavb, to se pravi spadi, bo, so tega ranga. Veste, kaj, pri teh spremembah može biti, bom rekel gospodin reč, izpada bo 20 milijonov, riziko prevzamemo na sebe, to je povezano z mojo funkcijo ali pa z našo funkcijo in zadeva zgodi, tako kot je rekla predsednica vlade. Minister pa da pove, da nič vsi povemo in poslušamo in beremo, da bo 20 do 30 milijonov, gledajte, vse, če se je šlo v spremembo, ta denar ni izgubljen, ta denar je bil dan državljanov, ki bodo plačali toliko manj. In to pomeni, da je bil denar iz proračuna dan državljanov, kar je meni veliko bolje, kot je bil dan v banke. In za mene je ta zadeva čist pozitivna in v redu in treba bo samo tako obrniti. To smo mi dali našim državljanom, teh 30 milijonov smo jim šenkali in zadeva zaključena. Ne šenkali. Manj smo jih obremenili. Ampak mislite, da bo še več iz naslova teh stavbnih zemljišč oziroma? Veste, kako je? Tam so bile neke ocene delane. Mi smo zdaj oceno smo lahko naredili za koliko, kakšen bo faktor znižanja. Na absolutni ravni te številke zaenkrat nimamo. Ne? Glede na zamenjavo modelov smo ocenili, da bo to 9 do 10 krat manj ne? Na teh območjih, kjer so bila zemljišča za gradno stavb. Absolutne številke pa zaenkrat nimamo. To je po vsakega posamezno gleda. Ampak neke nepopolne ocene, ki so bile delane v začetku januarja, ne? Interne ocene, so se gibale približno na tem rangu kot pri nerezidenčnih nepremičninah. To se pravi, da bo 60 milijonov potem izpadlo po vašem ceni, okay, bistvo, ali pa 50, recimo. No, vse je lahko špekulativno, ali pa trenutno nevsredna ocena. Veste zakaj? Kdo je pa prej vendar vedel, koliko pa je zemljišč za gradno stavb? Pa bi na tej bazi zračunal pa po tistih visokih cenah teh, gospod Kopič, povejte, a so bile te ocene? Ne, lejte, mi bomo zdaj te popravke, ki jih zdaj delamo za lastnike, ne, vključili v bazo in bomo zavrteli potem zadevo, če bojo sprejete že spremembe seveda z novimi stopnami in takrat bomo lahko točno povedali, zdaj je pa vsota davka taka in taka. Se tudi tale rezidenčna pa nerezidenčna je prav tako kar čvrsto reči 25 milijonov, ni realne baze, kdo je pa vedel konc koncev. Ker še nekaj tole, govorite recimo o špekulativnih predlogaditvah, oprostite, dokler se to ne pa gospod Simič pove, kot dolgoletni davkar in direktor davčne prave, dokler se ti giblješ znotraj zakonitega polja, je vse v redu, a drži? Drži, tudi, ampak, da se vsak adaptira. Ampak tudi to se spreminja, veste, tudi to se spreminja, mi imamo veliko primerov v praksi, kjer vsaki taki posel, zdaj ti posel, recimo, ki so upisovali služnost, ne, ker je tukaj množica ljudi in se ne bo nihče spuščal. Če pa ti nariš neko novo podjetje, ti pa lahko davčno pravo zelo hitro reče, da je to navidezen pravni posel, ki si ustanovil še eno podjetje. Tako da jaz teh primerov imam veliko, ker so vsi posli, ki so narejeni, so navidezni, fiktivni in tudi druga stopnja to potrdi in tako naprej. Tako da, če zdaj prenesem, tam, kjer je množica, se ne zgodi nič, tam, kjer je par primerov ali pa 100-200 se pa dogaja in to je tisto okolje. Sam da še enkrat poudarim, da je slovenska stroka več vrst, davkarska in druga, bila enotna, da naj bo davek na nepremičnine splošen, za vse enak, brez razlik in nizek. To je bilo temeljno izhodišče. Potem ni nobenih problemov. Tako je. In smo bili absolutno proti temu. To ste temu, že prej, ko je. Čak, po leti lani, pa je septembra, in smo rekli, da smo proti temu, da se po statusih davčnih zavezancev začnejo delati razlike. Ker vidite, že takrat, ki je bil prvič uveden. Ker pa je pa borba za statuse, pa smo pa tam. Ker je bil prvič uveden takrat pred leti, nekako 4-5 let nazaj, takrat, ki je bila tista razlika v Šalovcih, v Prekmurju je bil 13-krat višja stopnja kot v Ljubljani in tako naprej. Torej, morali bi uvesti nekje približno enako stopnjo po celi Sloveniji in bi bil zadeva rešena. Potem pa naj občine, tista občina, ki želi biti bolj atraktivna, naj zniža stopnjo, tista. Pa še to bom povedal, ko se zdaj tole omenil. Danes cel dan so telefoni pel tudi zbornice in drugod. Zbornica je jasno povedala, da nasprotuje temu, da bi imele občine popolnoma proste roke glede višanja in nižanja. Ampak zdaj ima tisto, kar ima v zakonu, ima neko mejo. Zato, ker so nekatere občine že pred leti, recimo na nezazidanih stavbnih zemljiših, je ustavno sodišče razveljavilo nekaj občinskih odlokov, začenši z domžalskim, pa potem so padli drugi, ki so na nezazidana stavbna zemljišča uvedli enormno visoki nadomestilo za uporabo stavbnih zemljišča. Mislim, to je krovni zakon, mora dati omejitve občine, občine v okviru tega ne dela. In zdaj imamo v zakonu napisano, koliko lahko tisti 50%, gor in dol, in potem se ne odloči sama, kaj bo naredila, ker to končno je le lokalni davek. To pomeni, pripada tudi
tudi občinam. Tudi mi smo bili za to, da je to absolutno lokalni davek in naše stališče je bilo z vidika potreb države. Drugače bi danes izvenela ta debata, če bi se upoštevalo naše stališče, ko smo rekli, davek naj bo v osnovi lokalni davek za 3 leta. Pa prihodno naj se uvede tudi en del za državo. To je bilo naše stališče. Dokler se ne bo vse po občinah uskladilo. To stališče žal ni bilo sprejeto in mislim, da bi današnja razprava z tega vidika po mojem verjetno zvenela precej drugače, če bi v zakonu pisalo za državne potrebe bomo pa 3 leta tole. Ampak če bo to spremenjeno, če se to štejemo zdaj kot porodne težave, potem bo mogoče čez 4-5 let pa tudi to. Mi smo pa rekli, da za podatke, vzdrževanje baz podatkov, ki to stane, naj pa država trajno dobi 10% recimo tega. Ja. Zato, da na državni ravni, ker se je namreč kaj pokazalo, da občine niso bile sposobne same teh podatkov urediti absolutno. Zakaj so pa toliko nasprotovale? Ja, večje že. Zakaj so pa mislim, konco koncev do spora na ustavno sodišče prišlo in ki še ni njegova? Zaradi pripadnosti davka, po moje, ne? Ja, se jim ostane, se jim praktično... Več, ja, ne, lejte, morate razumeti, da je vlada tu posegla po enem zelo zanimivem inštrumentu, namreč ona je za 3 leta rekla, vsaka občina dobi toliko, kot je leta 2012 pobrala. Ja. Zdaj, kaj to pomeni? Iz tiste občine bo država pobrala več, ne? Recimo tam, ki so imeli nič, bo država tiste državljane in tudi občino celo obdavčila in absolutno je za to občino čisti minus. To je posredna kazen za občino, da ni tega prej uvedla. Ja, ampak še nekaj treba povedati. Tudi od tega se v dosedanjih razpravah skozi beži. Da je popolnoma nesprejemljivo bilo, da so leta in leta občine preko zakona o financiranju občin imele 90% zagotovljeno raven porabe preko izravnave, čeprav niso imele te nadomestila, so imeli pa zelo nizkega. Oprostite, na tak samopostrežni način, jaz mislim, da država tega ne bi smela dovoljiti. Jaz predlagam, ker sem videl, koliko občin ni imelo nadomestila, pa koliko ni imelo davka na premoženje. Jaz predlagam samo, da pogledamo oglase in nadaljujemo takoj po oglasi še zadnji del. Ponovno pozdravljeni, vodaj Vroči stol. Zdaj, gospod Simič, vi ste rekli, da bo s tem davkom neka podobna usoda, kot je bila z dohodnino, ne? Jaz sem samo to rekel, da je to bila zelo hrabra poteza, ne? Ker praviloma iz politične, bom rekel, neke logike, se taki davki, nepopularni davki, pa takih lahko pripravljajo, veliko problemov uvajajo v prvih 2 letih vladanja, nikoli ne v zadnjem letu. Opozicija napoveduje, da bo ukinila ta davek. Glejte, jaz mislim, da, kaj ne rečem, tudi tak je zdaj opozicija, ga je takrat poskušala uvesti. Jaz mislim, da ta davek imamo, evidenca nepremičnin se bo uredila in čez par let bomo lahko samo rekli, da je super, da to imamo. Tako, kot smo se zdaj pogovarjali v pauzi, ko sem jaz leta 2007 takrat prišel s to idejo, pa 2006 sem prišel na DURS, da uvedemo izpolnjene obrazce dohodninske, kot je informativni začun dohodnine. Nihče ni verjel, da je to mogoče, vsi so bili proti, da se to ne da, da bo veliko napak in tako naprej, ampak enostavno moraš prevzeti odgovornost, to narediti, verjeti v ta uspeh in ker to uspe in mi bomo, če bomo sedeli čez 5 let tukaj, bomo videli, da ta zadeva za tem nepremičninskim davkom vse lepo teče, je v redu. Ja, ker nekaj je res, ne, jaz lahkotnost dajanja teh obljub, dejte lahko, če bo opozicija dobila pač večino v parlamentu, pa to ukinila, ne vem, kaj bo sicer potem narejenega, ampak če to pade, potem verjetno naslednjih 15 let, ne vem, kdo se bo pokazal. Zakaj nekaj ukiniti, ki je na 93% ok? Še malo pa bo 99 ali pa 98 in to je, gledajte, nihče se ne zaveda, kaj pomeni imeti urejene evidence, zemljiško, knjižno, geodetsko, mapne kopije, pa vse sem jaz, ko pogledamo, ki sem tudi imel neke nepremičine, pa si kupil 500 kvadratov, pa ko si pošel z novimi geodeti, se je zadeva poklopila, pa so se parcele, pa si izgubil 200 kvadratov in tako naprej. Ampak to se bo zdaj vse uredil in bo zadeva zdaj urejena. No, zdaj kataster glih s tem ne bomo Vse se bo uredil. Ja. Gledajte, to, da mi lahko danes gremo na internet, pogledamo mapne kopije, to je za mene... To je bil problem, ne, da kataster ni bil usklajen. Ja, ampak se tudi, kot je gospod Simič opozoril, nikoli ne bo, ker poslušajte, nekaj pa res. Kdo pa naj bi nam z gospoda Voduška tole uredil? Gospod Vodušek ima neke pravice in tako naprej. Franci Gerbert ne more namesto njega tole. Tega akterja ni. In to pomeni, da šele zdaj je to spodbudilo vse nas, da smo končali, a tole imam tudi. Mi smo zdaj, recimo, jaz gledam. Tako sem sam. Jaz sem gotovo, da sem solastnik neke ceste, ki bi morala biti že po naravi stvari javna cesta, občina jo vzdržuje, pluži vse. Sem rekel, zakaj bi pa jaz tole imel? To bom jaz prinesel na občino, se ona to vzdržuje, tudi na domestilo pobira konc koncu. Nobenega razloga ne vidim, da sem jaz še zmerom solastnik zemljišča, ki je v naravi že zdavne javna cesta. Zdaj se mora urediti, lepo se počistiti lastništvo. Zdaj,
Boste spreminjali, gospod Kupic, boste zdaj spreminjali te informativne napovedi v bistvu za izračune. Informativne izračune. Mi, ne glede na spremembe, ki jih je zdaj, ki jih je sprejela vlada, pa bojo v zakonih realizirane, mi smo imeli namen v sredini tega meseca z vključenimi vsemi spremembami do sredine meseca ponovno spustiti obdelave in preko interneta omogočiti pogled lastnikom v popravljene podatke. V bistvu. Ne boste pa spremenili še enkrat tiskali. V bistvu, ne, mislim, za enkrat tega namena nimamo, kakor bo pa zakon popravljen v tej smeri, da bo to zahteval. Seveda bomo naredili to, to sem zavedati, se treba, da pač to potegne za sabo določen čas in določene in stroške. In tudi mislim, da je predsednica po mojem pametno reagirala na odgovor na poslanska vprašanja, sem gledal v ponedeljek. Ja, da bo, če da, bo potrebno. Lete, bo... Če bo potrebno, ne, res se mi zdi pametna ta izjava, najprej bomo poskušali podatke v največji možni meri imeti urejene, stabilne, pa bomo šli potem ven in resnično ni razloga, da tudi če treba za što, pa za mesec nekaj podaljša, ne se pa. Tudi če se še enkrat tiska, je to servis državljanom. Ja, ne vem, zakaj to moramo zmeri gledati, da to stane. To je servis državljanom in zato je država, da državljanom da pravilno izpanje. Pa koristi, ne? Država mora dati državljanom prave podatke na razpolago in poslati mora po pošti. Sigurno, samo vključiti treba pač določeno časovno komponento. To pa vsi vemo, da to straneš. Tiskanje 1.200.000 ali kakorkoli tega je. Ne, tiskanje, pa poštni stroški. Ampak treba je vedeti, da se do take pogodbe pride. Je odzadi zakon o javnih naročilih in tako naprej in to pomeni 2 meseca. Ne? In to je treba ukalkulirati v zadevo, pa se vse da. Ne? Zanima me še, bistvo, ta, nisem dobil odgovora okrog te strukture, bistvo, ne, ki, oziroma mogoče... Kdo popravlja? Ja, ne to, kdo popravlja, ampak recimo ta struktura nepremičninska v Sloveniji. Ne, mislim, glede na to, da ste jo natančno... A koliko imajo bogati in koliko imajo... Ne, nisem mislil to, ne, mislil sem, koliko je bistvo... Stanovanske hiše največ, in največ lastnikov je spojeno nepremičnino, ne, če tako gledamo. Ne, teh je, ne vem, od vseh obvestil je bilo cirka 500 tisoč takih, ki ima pač ali ima stanovanje, ali ima parcelo, tako, ja. Solastniških stanovanj, če si jaz ne motim, je bilo 56 tisoč, ne? Solastniških stanovanj. Tega podatka zdaj nimam. Ne? Kaj pa več stanovanj, bistvo, recimo, 2, 3, koliko je ekstrem primer? Potem z dvemi, primer, tremi recimo? Pridemo že do 9 desetin. Ne? V bistvu v eni desetini so združeni vsi tisti, ki so imeli dejansko ta obvestila bolj debela, ne? Ampak tle pridemo že do več ali manj pravnih oseb, občin in tako dalje. Ne? Pač pa na zemljiših kmetijskih, ja. Je pa veliko. Jih je veliko, samo ne, to še zmeri niso, niso neke ekstreme. Ekstreme, ne? Recimo, ne, če nam malo... To je novinarsko vprašanje. Nam... Ja, da ne bom kaj... kaj mimo šov, ne, mislim, povejte več, da... okrog stopam. Ja, ne. Zdaj, pri individualnih, ne. Mislim, lastnikih, mislim, ne bomo ja, rekel zapravo. Individualne pa res ne znam reči, ne. Mislim, drugač tista največji obvestil, ki smo ga na CD-ju dali, ne vem, je imel nekih 15 tisoč nepremičnin, nekaj tacka, ne. Ampak to za pravno osebo? Za pravno osebo. Kaj pa individualno? Za individualno bi težko rekel. To drugo vprašanje bo še ime. Dajte, ne, da nočem tega povedati, ampak dejansko teh statističnih podatkov. Ja, nimam. Gospod Garbic, vi verjetno imate kakve ocene okrog tega, mislim, oziroma bolj natančne podatke. Ne, nimam natančnejših podatkov. Ampak sigurno je član zbornice, ne? Zgodilo se pa je, da je pač nekdo dobil, ne, to je znano Trzino, ne, da je dobil, koliko smo rekli, koliko strani? 257 strani tega spiska. Ampak gledajte, v Sloveniji... To se pravi, ni res. Namreč, dogajajo so se primeri, gospod Kubic pa njegov predhodnik so povedali, da je se leto zgodilo, da je bilo 11.200, ne, vpisal lastninske pravice, ni bilo iz zemljiške knjige, ne, ni bilo dokončno realiziranih, ker niso le pravnomočno se gotovljene. In veste, za koliko nepremičnin se je to nanašalo? Teh 11.000 nedokončanih, nerezidnih pisov se je nanašalo na 100 tisoč. To ni šala.
To je bil pa kiks v bistvu na zemljiški knjigi v tem smislu. Zemljiška knjiga bi morala po uradni dolžnosti ugotavljati pravnomočnost. In ker ni bila ugotovljena pravnomočnost, se pravi, ni bilo pritožbo že naprej, bi upisali v bistvu. Ja, tako je bi moral biti ta upis dokončan, realiziran in podatek njim poslali. Tle dejansko fizično sklepih nam niso prišli. Ne? Lahko so bili tudi realizirani. To je bil problem. Ampak če ne bi to bilo narejeno, to ne bi bilo ugotovljen. Absolutno. Ima pa Slovenija neko specifično strukturo, kar se odraža pa tudi v količini nepremičnin. Ne? 1 100 000 lastnikov, pa 5,5 milijona parcel. Ne? To pomeni, ne, da so relativno, tudi če imajo 100 nepremičnin, to so lahko gospod parcele. Kupic, ne? 33 arov je povprečna slovenska parcela. Veste, kaj je, gospod Kupic, v javnosti vzbujalo gnev in vprašanje in to, da so bile spet pokazane na televiziji drage neke nepremičnine, ne vem, pri morju, pa vaš podatek 6,000 evrov, tista nepremičnina, ne? Se veste, ne? Da so Dej, bute... Če so podatki narobe prijavljeni, to je neki, ne? Dejansko moram pa povedati to, ne? Da nepremičnina, ki ima, prijavljene. Ki ima izgled gradu naven, pa zelo lepo ograjo okoli, ne? Če pogledamo kupoprodajne, realizirane kupoprodajne pogodbe, ne, primerljiva, enako površina. Gospod Kubic, tam nekaj ni štima. Namreč, gledajte, vi ste delali zračne posnetke, drži? Ne govorimo o tem. In ste celo posneli skladovnico, da ropa ja, gore imela to, normalno. pa ste napisali, da je to neprosem govoriti, kako tiste nepremičnine, ki zdaj že to klet stala, razen če je bila narejena, potem, ko ste vi delali zračna snima. To je drugo, ampak veliko pripomb je bilo na to, ne, ta nepremičnina, poglejte, kako zgleda slika, ne, pa kako zgleda moja. Res, da je enaka po površini, ne? Ampak ta je pa ja več vredna, ker zgleda drugačne, pa ima bazen, pa ima ograjo. Ne? Ampak dejansko, če gledamo realizirane posle, ne, ta nepremičnina ne bo prodana za nič več denarja, kot enaka površinska na enakem območju, ki nima vseh teh okraskov zraven. Ampak nekaj moramo ob tem priliki povedati. Namreč, ko je GURS pred leti delal zračne posnetke Slovenije, drži. Vse to delamo. Ko so delali popise, a veste, kakšen podatek je bil posredovan? To je frapanten podatek. 600 000 različnih vrst nepremičnin, prizidkov, nadzidkov. Ja. Ni bilo v katastru, v zemljiškem katastru in tako naprej. To pa tudi pomeni, da za črne, veliko število... Črne grane. Ni nujno, da so bile črne grane. Enostavno, lastnik, ki jo ni v katastru noter upisal, to je pomenilo seštevek več desetletne prakse, da se enostavno hiša ni v katastru stav ponesla, prizidke itak ni nobeden, nadzidke itak ni nobeden. In to je zdaj pa, na čem pa temelji podmena, temeljna podmena tega davka, kot v drugih državah. Ti imej neopisano, neoknjiženo, magari črno, z vidika davka, jaz ti to nepremičnino obdavčim. Zato smo pa drži. Posebno evidenco naredili. To je pa tisto. Kaj pa tam, ker nepremičnine ni, dejansko ni fizično, vi jo imate po evidenci, da obstaja. Kaj pa tam? Če nekdo ni poskrbel za izbris podatka. Ja, mora on poskrbeti. Ampak zdaj pošlje podatek in reče, da... Ja, zdaj je dobil, je videl, da to je, prečrtan in reči, samo sekunda, počasi. Ja, to naj kar gospod Kupic bolj natančno pojasni. Če je taka napolsko ruševina, vi imate v metodologiji noter, da je... Nedokončana. Ne, da je ni primerna za stanovanje. Ni primerna za bivanje, ne? Tista je nizko vrednotena. Je ne, pa je treba izuzeti. Samo sekunda. Če je porušena. Čakajte, zemlja. Je treba, običajno bi moral narediti geodetski laborat in dobiti gradno dovoljenje za rušitev, če bi hotel pravno, legalno zbrisati. Pri nas, da pride nekdo. V evidenci, ne, mi evidentiramo dejansko stanje. Greste mi tudi gledati na... Gremo, ampak niti za upis, niti za izbris ne zahtevamo gradbenega dovoljenja. Ne. Mi imamo dejansko... Če vi ugotovite, da res nepremičnina ni... Če nepremičnina je, jo lahko upišen, če nepremičnine ni, jo lahko izbrišen. Gradbeno dovoljenje za nas ni pogoj po naši zakonodaji. Kaj pa, recimo, zdaj seveda ni še končan postopek na ustavnem sodišču. Ne? Bisto, kak, mislim, zdaj mogoče gospod Simič, gospod Gerbec. Jaz smo veločisko državljan, da zakon je sprejet, problemi se razčiščujejo. Več kot 93% je v redu. Mislim, da zdaj izgublja tukaj čas in nekaj razveljavljati in ustavljati je meni veliko več kode, kot pa kar koli drugega. Glejte, na ustavno sodišče sem bil na razpravi, 7 ur sem to poslušal. Menim, da so nekateri deli zakona bili že takrat, ko se je sprejemal, so bili
ustavno pravno zelo sporni. Da, ali recimo rezidenčna, nerezidenčna so bila za nas absolutno sporna in če bi ustavno sodišče razveljavljo ali ugotovilo, da so posamezni členi tega zakona neustavni in da jih mora zakonodajalec popraviti in spremeniti, bi bilo to za mene najbolj normalna stvar. Ne verjamete pa, da bo ustavno sodišče v bistvu celotni zakon? Lejte, o tem bi jaz težko zdaj le špekuliral. Gre za seveda velikansko veliko potezo. Tako da jaz mislim, da bi bilo boljše, če gledam zdaj tudi jaz kot državljan, da bi zakon doživel razumne popravke v vseh tistih točkah, pa so to po tej plati, kot smo prej govorili, ali po plati recimo pravnih sredstev in tako naprej. Jaz sicer mislim, da 14. člen zakona omogoča polno uporabo vseh vrst pravnih sredstev. Problem, ki je, je pa tisto, kar smo prej govorili o zemljišču, zgradnjo stavb in drugih podatkih, če ti podatki v registru nepremičnin, ki so izven tistega, kar vsak sam lastnik mora sporočati, da ti podatki ali sploh niso pravilni, ali niso bili dani, potem je pa glede tega absolutno potrebno, da zakon popolnoma jasno omogoči vsakemu lastniku. Obdobje, okay. Ne, da s pravnimi sredstvi, da enostavno uveljavlja in da mora tudi v tem smislu potem geodetska uprava izdati odločbo, proti kateri se jaz lahko pritožim. Če občina ni pravilno razvrstila zemljišča, absolutno odločba, sklep, pritožba in tako naprej. Postopkovne garancije morajo biti dane, ker tako so mene kot pravnika učil, da so postopki imati vsebinsko pravilnih odločitev. A drži tako? Gospod Kupic, kdaj mislite, da bo bistvo, da praktično ne da se bo tako kot danes, recimo, ker ni več pač dobenih vrst na Gursu, ampak da se bo končala, da bo praktično prišlo na neko normalno stanje, kot ste ga imeli predtem. Glejte, mi trenutno še zmeri računamo, da do 31.3. bomo to uredili. Ne? Če se bo do konc tedna izkazali, da te naročila še zmeri prihajajo. Boste povečali število zaposlenih, oziroma ur, število glejte, ur. Število zaposlenih smo trenutno povečali več kot to, ki jih nimamo. Ne? Da malo olajšam, koliko ljudi dela zdaj na temu? Na tem dela 70% naših zaposlenih od 483 ljudi. Torej, 483, 520 ljudi. To meni samo to ve, 300 ljudi dela na, kako ste rekli prej, 56,000 zadeva. Tako je. Pa da se vsak podeli, koliko je to dela. Ja, seveda. In to je ampak dejstvo je, da če do konca tedna ne bomo sigurni, da lahko do konca malca podelamo, bomo pač vlado zaprosili za podaljšanje rok. Ali pa dodatne ljudi. To se pravi. Dodatne ljudje me zdaj v bistvu v tem momentu pripeljati skupino dodatnih ljudi, pa iz pogona vzeti za to 50 ljudi, da bojo naučili te nove, to pomeni še daljši rok. Okay. Mi moramo zdaj narediti s svojimi ljudmi. Vprašanje tudi za ustavne sodnike in za druge je, kakšne vse narodno-gospodarske posledice bi se zgodile z popolnim zlomom tega zakona in z popolnim padcem neurejenja podatkov in tako naprej vse ostane postavljeno. Ta zakon, če bo urejen, katerakoli vlada bo vladala, bo imela urejen zakon. Urejeno stanje in to bo njej samo pozitivno. Mi smo imeli ne vem koliko primerov v preteklosti, ko je opozicija rušila določene zakone in jih je zrušila, potem pa, ko je bila v koaliciji, pa je ta zakon manjko in ga morala. Se kar naprej ponavlja. Tako da to nima smisla. Dobro, jaz bi, ker mislim, da smo že malo prekoračili čas, jaz bi se vam zahvalil za izredno zanimivo debato. Jaz mislim, da smo ljudem malo, oziroma našim gledalcem malo vse poskušali razjasniti nekatere dileme iz zakonov in da bodo seveda lažje uveljavljali svoje pravice. Zato se vam zahvaljujem za sodelovanje. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.